Za mano je Kubota M773 KVT Premium, Vario menjalnik, 170 konjev plus 5 konjev busta. Bom pa ponudil tale traktor za ta zadnjo košnjo zbalirati, tako da najbolje se kar deva primam, bom pa še kasneje malo več povedal. Zdaj tako je, traktorja nisem še navajen, balirke sem, ampak najbolje kar probam. Prejle sem že malo tempomate, pa to sem ne štimal, ampak ja, pojmo, v tem počasne brzine. Tlele inverter, takole za naprej kardan. Malo bom komoro dol našponal, pa tempomat na 540 obratov. Pa sam še brzino dodajam. Viralna dol. Pa pojmo. Zdaj ima pa še da drug tempomat, takrat ko obračam, da ni lik to gasa. Zdaj od kardana pa vzgas skup. To je tempomat za obrate na kardana, ne za brzino. Manj balem tudi jo, zato ki je težka trava, drugače se še povratno vdal. Evo, tempomat kardana, ventile imam tlele pa tlele. To se pravi za pobiralno dol imam tle na joysticka, za ko mora dvigati pa na temo. Zdaj pa flit na levo pa desno, da bala pa nam bližna na kliko. Kubota tale je toliko simpel pa enostavno tle narejena, da je to že skoraj neverjetno, kva se je poenostavila, ampak to je fajn drugače. Ni lik toliko fancy pa vse, ampak je pa zikar pa enostavna. Tele me je majhna žal, ker nisem dal pa se v ventile bo kaj tudi predstavil, ampak daj bom pustil, bom moraj tlele obadvat. Ampak sem je pa že naredil, sem v ventile skup, jaz sem kdaj nema s pobiralno odvignil komor odprl, pa veste, kva se naredi. Bala vam pade, pa gremo razdirati, pa še enkrat pobirati. Drugač pa Če jim poveda, da drugač traktor tudi ne vede, kaj pele sploh. Jo pa že pele odkula poravnam, a ne? Traktor je tudi fletno vzmeten, vzmetena aksa, zračno vzmetena kabina, tako da se kar fan pele. 50 na uro, hašiba, z eko obratem. Fletna Vario, brezstopenjski menjalnik, tako da ni treba nič altati. Sam bremza pa gas, po večini. Je pa traktor tudi kar ukreten. Stok je 4-cilindrc, je tudi spredi, kao pa majka bolj skupna žokana. Obrne se dober, sicer visok se kar dosti. Tak, za 170 konjev je liken poprečno velik traktor, pa rekel. Pa gremo dala sploh. Aha, 52, 53, pa še balirko ima zadaj, pa se kar fan pele. Se moramo priključek gledati. Kabina je velika, že ponudn moj 110 Kubot je kar ogromna. Placa je načeloma dost. Evo, sam zgasa dol. Pa itak že sam začnemo bremzati. Še pa bremzo pohodam. Pa gremo. Je pa itak ZF-ov menjalnik not, tako da zadeva je preverjena. 54 pa po. Prazen bo šel 55 sigurno.
kubota tim. Evo, 2 kubote. Una moja M110 GX, pa M7. To pa ni bo velika, če pri meni. Zaenkrat se obnesejo, valove narejene. Mater, kar frišne žire tu je, mrz, zima gre not. Ampak vse ni važno. Važno je, da imamo tlela kuboto. Kandala majhno okoli ne stopu. Recimo, kar bo kaj spostavil je 4-cilinderski motor, ampak 6000 kubikov oziroma 6,1 litrski motor. 711 Nm navora proizvede ta ladečko. Je pa to kubota motor not, menjalnik je pa brezstopenjski oziroma varijo po domače od ZF-a. To se pravi, preizkušena zadeva, kvalitetna. Za svoje cilindre ima kar dosti konja, ampak hvala Bogu ima vsaj veliko kubikažo. Tako da je takrat, ki je treba vleči, tudi kar orang pele. Tlej kester za nafto, 330 litrov, gre not. Glede brzine sem pa tako, kot sem že prej rekel. Približno 55 na uro gre po števcu. Počes fajn leti, pele se pa tudi kar dobro. Itak je akselj zmatena, zadnja kabina zračno zmatena, not je gramarjev zec. Tako da, se kar da. Če grem še malo čez dimenzije, širina zunanja je 2,5 metra, poj visok je 3 metre, dolg je 4,70 metra, sam pa vaga s tole opremo približno dobri 7 ton. Tako da pač za tele 170 konjev je zelo taka povprečna zadeva, bi rekel, no, majhna nadpovprečna. Ta zadnje so 38-colske Michelinke, 650-65, R38. Te prve Michelinke so pa 540/65, R28. Letna gibljiv blatnika, pa vidim, da so v Dunlopa. Pam. Po noč pa s temo, kamot vhadijo v lučima celega boga, gor, v sred, dol. Zdaj sem jih spredi, se si tak že vidi, ima tudi Berkovo hidravliko, kardan, en par ventilov, tlele so tudi tipke, za gor pa za dol, dajo tele roke. Traktor je brinzan, spredi in zadnji. Koliko vsak ima bolj opremljen traktor, ima zadnji tudi tipke, to se pravi za kardan, za par ventilov, pa za hidravliko gor dol. Pol pa če gremo zadaj. Zadnje roke so 3. kategorije, dvignejo 9,4 tone, te prve sem pa prej pozabil povedati, pa dvignejo 3,5 tone. Ma tudi tlele avtomatski, zaklep, ki se dvignejo. Pa vemo pa še malo bolj odbliz pogledati. Tle na obeh stranih so blazine zračne, to se pravi zmatena kabina, zračne brenze, hidravlične brenze, opcija je tudi isobusa, s to manj 12-inčen zaslon, 4 pare ventilov, po je tudi tlele isobus, 2 povratka, hidravlična prička, itak vtičence za štrom, tle ima pa je avtomatski preklop šarbilarjev, kuglo K80, 4 nastavitve kardanama, to so pa tudi not vidva, to se pravi vse nastavitve, 540 eko, 1000 eko, pa še ta prvuha. Gor so tudi luči fletna, tamle še Agrotechova nalepka, z nebo sem se zmenil za tala test, je pa, kakor se vidi, avstrijska tablica. Drugač pa tako, traktor kar dobro zgleda, kva? Jaz pa rekel na prvič, ali pa ta prva asociacija je kam morski pes. Zadnji pa tako, mora biti blatnika, sem dal še kakšne detajle malo popadinati. Tlej kar dosti ne uražne skrb, jaz bom jih ne razbud, če bo dizajniral, ampak, lej, to so pa detajle. Evo, 4 štenge fletne do gor, vhod je dosti širok, tlej je kuj za sovoznika, ali pa za sopotnico, spode majhna lufta, tole se tudi vhod dol zapre. Malo predalčkov, malo knofkov, tako da čisto enostavna fletna. Gramar zec vzmaten, tlela ima komand, tlela računalnik, pa da imamo bolj odbliz pogledati. Spredi armatura, mora biti ni nič kaj tako moderna, nič kaj fancy, ampak kaže vse tisto, kar je potrebno. To se pravi, da se tudi malo spreminjati podatke. Tle je ta prvi inverter naprej nazaj, tale inverter je ta drug. Tlele se pa ima prižiga luči, pa če gremo na tele komande, pa imamo ta prvi nasemlja, no. Itak, radio, avtomatska klima, pa so 4 brzine kardana, tako kot sem že prej rekel, čisto vse 4 možne so. Zaštelati ta sprednjo vzmateno akso, to je pa za koliko se volan vrti. Evo, dela, če imam na off, se volan fletne počas, normalno vrti. Če dam pa na ta hitro, evo, je pa volan v bistvu v eno hoda pa po zasukani iz enega konca na ta drugega. To pa poj za takrat recimo prav prije se kakšnega nakledača ali pa če se treba predvsej obračati. Pa tle, varnostno tipko, naprej, pa gas pa gre. Pa takole, ali stole nazaj, lahko pa tudi stole poj semina, pač klasičen inverter. Vkaj se s temovo vse, ne mu nič na gasa, pa se takole poj bremza. Vkaj se pa tega namir pasti, pa se fletna s temo lepoj voz, normalno z gasem. Z bremzo se poj, za bremza.
ni treba nas klopke. Tu je pa za IHR, ki je nastavljen, da gre do konca hidravlika gor, oziroma dokaj gre gor, kakor se nastav. To je tempomat za brzino. Tale tipka tlele je pa, recimo, če bi se poklan zol spuščal z kakšno prikolico pa to, bi lahko tega držal in ti z menjalnikom oziroma z motorno zavoro brin za traktor. Se meham brin za špara. Ta prvi ventil, ta drugi ventil, ta tretji ventil, ta četrti ventil. Tale joystick ima pa še vse ostale ventile. To se pravi, če ta četrti, ta lahko 5, ta je 6, ta je še četrta linija, tretja linija, v glavnem. To je pa za nakladača tudi ta najbolj mišljen. Tole so vklopi kardanov, ta zadnjega, ta prvega. Tlele so bližnjice do računalnika, bom jih kasneje povedal. Pač, če imaš roke v strane, se vkrat tudi lela stilem pa štela. Ler, 4x4 špera, tole je ročen gas, to so tempomati. Evo, en tempomat. Pa je za zaklep, to je za IHR štelat, za ta zadnjo hidravliko. Pa imamo tlele tudi, če preklaplaš ali iz nakladača, da je ventile potegne pa je na tole. To je za nastavljati, da je za tale joystick, recimo, če imaš na nakladača, da tega stisneš, da gre pa ta joystick na te zadnje komande. Tle spodaj še malo placa, tole je emergency, če slučajno nekaj počaka, da se pa s tem okem prplezaš. To je pa zvato to, kar se tlele okoli tiče. Itak je pa še tale ta največ bistvo. Kar me pa najbolj všeč, ko ima pri drugih morbitni, kole se bržge. In je računalnik uj pržgan, prgaš na to traja, da se to zbadi, pa to pa hun, to je pa odzivna. Niso kaj dosti komplicirali, ampak zadeva funkcionira tako, kot more. Čist na hitro bom šel čez. Evo, tle so isobus variante, zdaj itak nimam nič zadnji priklopljen ni nič. To imaš pa še za kamero, tle imaš še celo za štepalca neki. Te klasične nastavitve z glasnost, to hun. Tle se pa za hidravliko naštela, to se pravi IHR. So tipke, tle se višino, brzino, vse kar pa še zraven IHR se tle naštela. To je ta glavni ekran. Tlele gor so izbire, kva se bo nastavljal, tle so pa te, da se pogleda, kva je, recimo na za ventile tlele. Samo kaže dejanske vrednosti, takrat, ko pač se traktor dela. Tlele imam 3 ventil in tam lepo tudi tipka pokaže, da se pač s tem nekaj upravlja. Ampak ne da se pa naštelati, če štelati, je treba dati na ta ekran. In tle so pa itak ventili, timerji, pretoki, prioritete, vse kar zraven ventilov paše. Za kardan, to se pravi avtomatski zagon kardana ali pa avtomatski sklop. Tole pa je z tempomate štelati na menjalniku. A ja, tle se tempomate štelati, sem pozabil prej tole tipko tudi pokazati. S to tipko se tudi tam ne spremeni. Max 50, Max 15. To so ta počasne pa ta hitre brzine, tako bom rekel, no. Ampak to ne pomeni, da se prav zobnika fizično ali pa kaj takega not predstavijo. To je samo odklon tiste pumpe, varijo menjalnika pa tega se to malo spremeni. Pa je pa tale drup je recimo zanimiv. Tole je odzivnost, koliko traktor poskoči. To je brzina za te počasne brzine, koliko je maksimalna. Tale drup pa pomeni, motor pa menjalnik se itak skozi pogovarjata, ne. In če ga bomo tlele na minimalno, to pomeni, da bi traktor, ki bi mu gas dodajal, bi obrate kar navijal, vmes bi tudi prestavljal, ampak ne bi nič kaj gledal na porabo, nič kaj ne bi gledal, koliko ima zadnji teže zavleč. Pa če bi ga dal pa na 100%, bi pa traktor šaltal takrat, kakor bi lahko in bi šlo z manj gasom. Če bi recimo balirko zadnji vlekel, pa bi se traktor začel matrati, bi prej vrgel brzine dol, zato da bi traktor lahko normalno pelal. Pa, kako naj to sploh, se sploh ne znam povedati dobro. Pa idem še za avtomatsko 4x4 avtomatsko špero, to se pravi za vzmatene. To je pa še za obračati na ozarah, za pomoč. To sta pa tele dve tipka. Enka, dvojka, to se pravi, da si zaporedje not unesemo. Ne vem, recimo, evo, če kar snimam, recimo ta prvi ventil za toliko sekund, ta drugi ventil za toliko sekund, ta tretji ventil za toliko sekund, pa v bistvu kuj pokaže, toliko cajt, kolikor sem držal, toliko cajt se zapomne in ti ventil drži, če se to sproži. In tako to laufa, no, pa se pa lahko tudi na koliko procentov to dela, koliko sekund dela, na koliko metrov to dela, tako da to je super zadeva, samo takrat si treba cajt vzeti, kaj zadnji priključek. Pa pač statistične podatke. Je pa še tako, ta traktor ima predpripravo za navigacijo, tudi RTK se naroči, pa zadeva funkcionira, pa sam flet naviža. Volan je itak tudi čez nastavljiv. Not, ven, gor, dol, s tole nožno tipko, oziroma stopalko. Tle še majhne, polne hotičec. Tudi kabina je kar prostorna, tako da nimam kaj rešiti, placa je dost. Tle še tole, da je v glavo prejšnja šajna, pa takle šibedak še ima gor. Je na zadnji tudi fan špehu. Kar se tiče notranjosti, samo na hitre preletu, za kaj več se pa se veste kam se obrniti. Agroteh, tam bodo to največ videla. Kaj je to zvok, a ne? Tako ka prta na vrh, vse skapneš. Sam tako je, to sem že velikrat povedal, važno da vleče, takrat je treba. To so pa to take detajle, kaj je fajn, da me jih ne ruhni pa, da bo se malo slišal, ampak ekologija prav, da tako mora biti. Še fletna spora za moj krog. Ja, še gre kar fletna.
kabina ni nič kaj glasna. Una moja Kubota GX110 je not kar precej glasna, to 40 na uro letiš, pa se dere, kakor da boš po letu. Res so skleda zboljšali tele kabine. Tele gor je fleten ogromen sinč, nekajga, sonce ne pride do živega. Letemo, drvemo, se nič ne bojemo, ker skozi vas 50 letemo. Česa bom šel, česa? Hvala. Zadnji imam korenčev, česal 6 metrov, grem dala s tole Kubotico, malo travanke dosjavati. Mora biti je za tole 170 Kuboto, tiste česavamo majhen, ne bo pa spet toliko ven sikal, tako preko. Pa se to pelem, kalord! Česal puler 6 metrov, malo bom tudi dosjal not, mora biti je že malo pozno za to delati, ampak dalek imam vse prištiman, bom pa še tole naredil. Zdaj, kar malo škoda opacati, no, ampak kar je treba. Tile špicen zele naštelal kar, da je najbolj agresivno. Ne bo da kar čist. Pa kar imamo vse tle na tipkah node, kar hitro naštelal. Evo dol. Se komu ajde kar je. Daj pa cajt za sime. Ruk. V glavnem za EHR sem se naštimal, da je maksimalno gre v tla, to se pravi do konca, to sem stimo. V luft gre pa na 65%, pa fleten sam stimo, le klikam gor pa dol. Evo, če dam dol, že dol leze. Do podna, kliknem gor, se dvigne na 65% v višino. To zato, da imaš poj hiter narejen. Zadnji zato, ko so tiste kupirna kolesa, gre v kap, hidravlika do podna dola, ne. Če zadnji kupirna koles ne pa bo mogel tale majhen višji biti. Nič, akcija, reakcija. Imam pa prižgan tudi avtomatski 4x4, zato je taka vlažna zemlja, vlažen travank in da ne preveč riv. Grem pa tam na 12 na uro, no, prem prižgati. Drugače pa z moje strani sem kar to, koga smer povem. Če ga še nekaj več zanimal, se obrnite na Agroteha iz Šentjurja. Bo znal povedati in glede cen in glede dodatne opreme, karkoli v bistvu. Tok še vem, da se pri Kuboti da dobiti tudi 5-letno garancijo. Ne ima za en minimalen doplačilo in taka fora je. Jaz mislim, da sem kar to. Se vidimo drugo. Živ! Pa pojte kaj na spletno stran bobnar7.si. Še enkrat živ!